Socialni demokrati podpiramo vnos zlatega pravila v ustavno besedilo. Po temeljiti proučitvi tega vprašanja smo prišli do zaključka, da bi bilo najprimerneje, če bi se ustavna komisija in državni zbor odločila, da to uredita na tak način, da bi se v ustavo zapisalo, da zlato pravilo ureja poseben zakon, ki ga državni zbor sprejme za dvotretjinsko večino. Potem bi pa v posebnem ustavnem zakonu določili način izvajanja fiskalnega pravila za fiskalno disciplino. To se nam zdi najprimerneje, kako pravzaprav izpolniti obvezo, ki smo jo dobili s podpisom pogodbe v petek, da bi bilo fiskalno pravilo v ustavi zapisano kratko in jasno in da bi bilo potem v ustavnem zakonu natančno določeno, da se natančno potem ve, kaj je cilj in kakšne so sredstva za njegovo dosego. Torej, gospod Pahor, če jaz pravilno razumem, tega predloga vladnega ne podpirate, je prezapleteno. Zdi se nam, da je besedilo za ustavne potrebe prezapleteno in preveč natančno, pa morda tudi po mnenju ekonomskih sodelavcev, ki so pomagali pri našem premisleku, vprašljivo strokovno zapisano. Medtem, ko se tako ustavnim pravnikom kot strokovnjakom za ekonomsko vprašanje zdi smiselno, da bi bil tekst besedila v ustavi kot za vsa ostala vprašanja zelo kratek in da bi podobno kot za volilni sistem, za zakon o obrambi in o drugih vprašanjih, za katere je potrebna dvotretjinska večina, zapisali fiskalno pravilo, ureja poseben zakon, ki ga sprejme državni zbor z dvotretjinsko večino. In smo dosegli, prvič, da je fiskalno pravilo predmet neposredno ustavnega besedila in drugič, da to ni zapleteno zapisano v ustavi, temveč potrebno natančno v ustavnem zakonu. To se nam zdi po temeljitem premisleku najboljša pot za rešitev tega vprašanja. Hvala. Hvala, ker ste bili pogledali. Hvala.